Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Caddy, letnik izdelave 2017, s 127.000 prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec je brez poškodb, ima pa nekaj malih znakov površinske korozije. Prema zadaj, v odličnem stanju, brez korozije in brez poškodb. Na levi strani zadaj, vzmet ter blažilnik, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, vzmet. Ter blažilnik v odličnem stanju. Rezervoar za gorivo je odlično ohranjen, brez poškodb. Podvozje vozila prav tako brez poškodb. Ponjava pod motorjem je odlično ohranjena. Spredaj, levo, roka, končniki, manšete ter vzmetenje v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Prednji odbijač je dobro ohranjen, ima nekaj manjših pikic od kamenčkov, drugače pa brez večjih prask in poškodb. Pokrov platišča, spredaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2020 s 6 mm profila. Prag vozila v odličnem stanju na levi strani. Pokrov platišča, zadaj levo, ima nekaj manjših poškodbic. Pneumatika letnik 2020 z 8 mm profila. Zadnji odbijač ima le manjšo škodbico. Platišče zadaj desno oziroma pokrov platišča ima nekaj manjših praskic ter oluščene barve. Pneumatika letnik 2020 z 8 mm profila. Prag vozila na desni strani ima manjšo poškodbico. Pokrov platišča na desni strani spredaj, prav tako nekaj malega oluščene barve. Pneumatika letnik 2020 s 6 mm profila.